Delavske pravice hočejo omejiti delodajalci, ki trdijo, da je cena slovenskega dela previsoka, a to ne drži, trdi slavnostna govornica. Konkurenčnost nekega gospodarstva se gradi drugje. Treba je investirati ravno nasprotno v delavce, v njihovo znanje, ki pol to znanje znajo graditi v izdelke, zato da je tudi delodajalec konkurenčen na svetovnem trgu. Žal situacija v Sloveniji ni najbolj rožnata, tako politično kot tudi na gospodarstvo. In osnovno sporočilo je to, da naj bodo ljudje optimistični in naj verjamejo v boljši jutri. V zadnjih letih je število članov v sindikatih upadalo, po podatkih tukajšnje območne organizacije pa se je zdaj upad nekoliko zmanjšal. Marsikater lastnik družbe ali pa direktor niti ne ve točno, ne pozna zakonodaje in s pritiski, z grožnjami skuša neke stvari na silo doseči, je v tem primeru večkrat dobrodošel sindikat kot podporo tudi druge strani. Ob tej priložnosti so podelili priznanja najzaslužnejšim sindikalistom. Med njimi je tudi Matej Kerin, predsednik sindikata Skej v podjetju TPV Brežice, kjer je od več kot 200 zaposlenih okrog 70 članov sindikata. Mi smo ena podružnica, ko imamo, kar bi rekel, zelo mlade člane. Ne? Je pa to taka zadeva, da z vsakim članom se je potrebno, bi rekel, posebej pogovarjati. Tradicionalnega srečanja na Debencu se je sicer udeležilo več kot 3000 ljudi, predvsem pohodnikov.